samostojna stavba, ki je samo zasuta, da zgleda, kot da je podzemna. Dve sta pa tista na drugi strani je kombinirana, medtem ker ta najvišja, do katere bomo tudi zdaj se odpravili, je pa v celoti zvrtena v živo skalo. Lahko tudi vidimo posamezne dele, tudi tam pri zgornjem vhodu, kjer so izkopan material. Utrdba je bila zasnovana, potrjena 31 pa 33 in takrat je italijanska vojska nabila razpis, to je delala pri vseh teh utrdbah, naredila razpis, dala približne specifikacije, koliko je tudi zdaj, koliko približno ne bi ta stvar bila komplicirana, koliko ne bi stala in potem so se razne gradbene firme prijavljale čist javno na te razpise in tudi tukaj nažalost nimamo podatka, katera firma je bila na tem mestu izbrana. Ve se samo, da je milanska firma gradila utrdbo v Posočju, ampak to je bilo leta 1939, to je bilo pa zreč 7 let prej. Zakaj so bili delavci z juga? Največkrat se to omenja zaradi tega, ker niso vedeli, kje so, da ne bi mogli izdajati. V bistvu obstaja tudi en popolnoma, rečemo, logičen ekonomski vzgib. Če si ti mogel tekmovati z ostalimi firmami, si seveda hotel tudi čim cenejšo delovno silo. In ljudje z juga Italije so tako kot danes tudi takrat bili najcenejša delovna sila. Hvala, visoki. WC. WC je tažno polka. Na levo so rekli. Levo, ja, desna je še druga bukanja. Da je shoda. Nema shoda, dva bloka. In ne imamo šta za sedmi shod. Ignici, da se niše. In te luknje so namenjene kroženju zraka. Nekatere utrdbe imajo potem tukaj tudi lep okvir, v katerem je pasu lesen okvir s steklom, ene pa pač tega nimajo. In tukaj se lepo tudi vidi potem ta drugi del prenove utrdb, ki je prišel nekje med letom 38-39. Najverjetneje, ker so te stvari prezidane, so skrite za to dodatno izolacijo in to je že čas, ko pride elektrifikacija. To vidimo tudi po tem kanalu zgori. Tukaj imajo rdeče črte, v tem primeru gre za kovinsko cev za zračenje. Tukaj bi prišla lokuta za odpirati in zapirati in to je enostavno dovod zraka in če date roko, ko boste šli mimo, boste čutili, da še se zelo dobro vleče. In to je potem po celi utrdbi naprej, kajti v bojnih komorah, sedaj tam, kaj jim so streljali z orožje. Orožje proizvaja pline, če ne bi bilo prezračevanja po cirka eni minuti in tudi konc posadka, ker bi ne bi imela več kisika, bi se razkrkila. Vi pa pejte naprej, pa imate ti popolnoma enako stvar. Naprej pa lepo. Koliko je to? 50 krat. Če to ne? Pa pa je že 50 krat. Zdaj ven s tobogan.
Eno. Ne bi se zataknil. Še zdaj po telefoniki. Zdaj ena mislim, pa se veš, ne? In tudi bil zelo lahko vidite, pa lepo. Zdaj vem, da je ta zasilni kotel vse obvito do zoom, sam nema, ta ali on. Moj posebi. Hvala, nekaj da dobro zelo. Naš pejša, vse nekaj visamo. Ja, mi imamo se to ne. Zdaj mi pot sta vota, ne? O, same znane face. To pa drugo še hudo, delo. Eden izmed teh kosov, ne sicer iz tega območja, ampak iz nekje drugje, je tudi v vojnem muzeju dol v Črnem vrhu, ga ima Ivan. Tako da pri njemu si dejansko lahko pogledate orožje, ki je bilo tudi tukaj v teh utrdbah. Na vseh teh hrenih vina. Te vam pa vhod. To so skupalki. Za strelno lino. Ja. Moment, pide, to zgleda bolj kot top, top. Na železba tu se. Tukaj nekje je mogla biti ona fotofonika. Tukaj je. Hello. Tukaj je tam zazimljiva. Tukaj je tam. Če boste kdaj na tem območju vabljeni, da greste raziskovati še gor proti Špiku, boste še marsikaj najdel. Isto tudi na drugi strani, predvsem razgledišče, potem na Črni vrh, ki smo ga davno spustili, ker imamo predaleč. Stratka utrdba, njen glavni vhod je takole skrit. In stopnice so kar dobro zametane z listjem. Tako da te glavne del utrdbe že vidimo tukaj zadi. Vse, kar je to, je stavba. Če si predstavljamo, tukaj so odsekali hrib, nadir gradbeno jamo, se zidali to utrdbo. Pa paste glavo. Se vima, koliko je metr, so pa vse. Tokle, tokle. Ja, če je moški ženko bo. Thank you.
fakulteta pa bi dva. Prišla, pa pravi za vrej. Kot vidite, je ta glavna soba, potem rečemo soba te utrdbe, večja od prejšnje utrdbe. Tukaj je bilo več oseb, če nekako smo malo v glavi, da je 100 ljudi bilo na tej obrambni skupini, jih je bilo v tej utrdbi preko 50, skratka, ki so za to skrbeli. Kaj vidimo? Kot prvo, če pogledamo v strop, vidimo, da imamo dve različne obliki. Prva je obokan beton s telimi kavli, tukaj nad mano je pa že cela reč s telimi železnimi travezami. Kaj je razlika? Vi se nahajate v živi skali, jaz se nahajam v odzidanem delu stavbe in te traveze so nad mano zaradi dodatne zaščite, če tukaj začnejo stopništvom obstreljevati. Najprej gremo v tale položaj, tukaj v tole mesto. Ta pokriva cesto oziroma pobočje pod cesto. Kot boste videli, povsod železen strop in tudi to pokleh, ko šumi, po čem hodem, je poleg stekla še rja, ki je v zadnjih 80-ih letih pač popadala pokleh. In pa ne moramo mimo tega, da je zadeva tudi dokaj črna, ni tako svetla. Zakaj je? Zaradi kurjenja v notranjosti. Zdaj nimam pojma, za tole območje sem črno vrhu, ampak godoviške utrdbe vseh pet je zadnjih, rečemo, nekaj 10-5 let so izpostavljene vajam gasilcev. Zdaj vem, da smo na območju, ki je zelo blizu Godoviče, če kakšne strke se upravičujem, ampak rečemo, da če vzamete gume, natrpate noter, da ustvarite dim in noter vat, da to, rečemo, ni primerno v teh objektih delati. Ne. Že zaradi tega, ker naslednji obiskovalsko pršel noter, verjente mi, jaz se nisem upal z avtom domov furati, pa sem prišel en mesec po vaji noter, ker toliko smrdi in vse mastno po stenah. Ampak gremo lepo do prvega položaja, je tukaj dokaj blizu in se samo vrnete nazaj. Tri letna košnja, petka, tri da jo pokukamo, je dodatno nekaj zazivljeno. Nič se ne vidi, ne je bilo porodjeno. A to je bilo... Je odveljal pet na osobi. Aha. Aj, pa gore v hotelu. Tam, pa je še bilo. Pa bilo je z unih rele. Še en bojni blok, prej stop. Tega izhod je pa v to smer.
Tako je skoče tam malo. Ne, tam. Nekatera pričevanja so, da so tudi ta lesena vrata, ki so tudi na tem mestu. Čez tistega časa, mogoče temu zavariti, zato ker je na tem območju 6 obrambnih skupin s temi enakimi vrati, kar pomeni, da verjetno ni enega posameznika, ki je vse to zapiral tukaj na tem območju. Ja. Ja, čisto ima teta tako avto.